mirni shod. In, kaj lahko dosežemo že? Kaj lahko dosežemo? Že na ta način, ko smo se ljudje zbrali danes tukaj v Ljubljani, bomo izvršili en pritisk na vlado, da bo videla, da Slovenci ne podpiramo tega, kar so oni takrat podpisali. V bistvu in, no, ampak vera poslanca se je opravičila. Ona se je opravičila, zadevo smo sprejeli nekako njeno opravičilo, nismo pa tega pozabili. Ampak tukaj ni samo dejstvo za veleposlanico, tukaj so še ostali naši politiki, kateri bojo odločali o akti in jim je treba sporočiti, da ne smejo podpreti, da morajo akti odločno reči ne. Obstaja še vedno možnost, da se napade NLB, da se napade vlada s strani anonimusa? Tega pa ne bi komentiral, kakor pa vete, verjetno vsi novinarji NLB danes že padel.